Applaus! Ja, situacija je resna in jo bo treba razbremeniti s kakšno šalo. Ja, bom predsednik, ki ne bo tiho, ki se bo oglasil v pomembnih priložnostih. Bom si prizadeval za izboljšanje obrambno-varnostnih struktur, se pravi nacionalne varnosti. Bom pa predvsem delal za ljudi in se bom posvečal njihovim težavam. Da je takt je sposobnost nekoga poslati v peku tako, da se te poti veseli. Ne? Nič nisem obljubil. Kaj ne bi potem stojili, pa kaj ste recimo že takrat vedeli, da ne boste mogli? Narediti? Nič nisem obljubil. Vse ravno to je ta fenomen, da nisem nič obljubil. Nekateri, ki bi morali danes biti tukaj, pa jih ni, zaradi takšnih ali drugačnih razlogov. Vem, da je danes čas za slavje, da ni čas za take stvari, ampak vseeno. Nekaj mesecev so me te stvari bolele. Danes to lahko povem. Ko sem jih potreboval, jih ni bilo. To že sami vedo, kdo so, ampak ne bi danes o tem. Toliko sem moral povedati. To že sami vedo, kdo so. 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 Applaus!